Gledate oddajo Klepet ob kavi. Glede na to, da ima v Sloveniji kar 30 tisoč ljudi težave za demenco oziroma potrjeno diagnozo demenca, lahko rečemo, da ima kar veliko ljudi nasploh skurjene možgane tudi zaradi drugih stvari in nimajo, hvala Bogu, še nobene diagnoze. Danes bomo govorili o tem, kako pozdraviti oziroma kako ohraniti možgane, kako mogoče jih mečkeno bolj popraviti, na kakšen način in za sam začetek, Sanja Lončar je v moji družbi, s čim pa si mi skurimo možgane pravzaprav v današnjem času? Tako smo grobi, da nikde je pravo čudo, da sploh funkcionirajo. Dejansko jih izsušimo, ker smo kultura, ki živi na kofeinih, v airconditionu, v umetnih, presuhih prostorih. Potem zelo slabo jih podmazujemo, ker možgani morajo biti vlažni, masni, da bi delovali. Večinoma uživamo maščobe, ki so plastika, niso pa žive maščobe, ki jih možgani potrebujejo. Pa za povrh v zadnjem času res vse bolj jih motijo ta elektromagnetna sevanja, ki jih katerim jih izpostavljamo. Vse je to v redu, vsi danes rabimo, ne vem, internete in telefone, ampak vse to bi se dalo uporabljati tudi tako, da se škodujemo tisočkrat manj kot trenutno. Res razprodajamo možgane, novih pa ne bo možno kupiti. Zdaj se... To pomeni, da smo nekako zdaj v času, ki so najmanj primerni za možgane oziroma najmanj prijazni do možganov. V smislu... V tem, v smislu sodobnega, novodobnega časa. Ja. Veliko impulzov, veliko več tehnologije. In kaže, da bo šlo na slabše. Torej, vse bolj se ne zanašamo neki na možgane, ne? Dok še imamo možgane, bi bilo dobro narediti strategijo, kako jim posvetiti mečken več pozornosti, ker tudi ko je v hiši, ne greš klicati električara, ko ti skuri vso napeljavo, ampak takrat, ko začne neko varovalko metati van. Torej, ko začutimo, da res nekaj ni tako, kot bi moralo biti, ko začutimo, da naše kognitivne moči začnejo pešati, to ni stvar, ker rečemo emšo, ne da se pomagati. Večinoma ne gre za emšo, gre za slabo vzdrževanje. Odlično. Danes boš gledalcem tudi povedala veselo novico, da se da možgane obnoviti in seveda kako. Mogoče še pred tem, kako veš, da imaš skurjene možgane? Se načeloma ni glih presenečenje, ampak recimo na katere znake smo lahko pozorni, pa rečemo, Madonna, mora biti pa, ne? Kratkoročni spomin najlažje opazimo. To je kot tisto, kad trikrat greš v klet, pa se vrneš, pa nisi prinesel tisto, zaradi česa si prvič šel. Ali recimo, ko se peljemo veliko dlje, kot bi bilo treba, ker smo pozabili na pravem mestu iti. Ali ko v trgovino gremo trikrat, zato ker ravno tisti prvotni razlog, zakaj smo se odpravili, nismo. Ko pa pride že do tistega, da res ne vemo, kje stanujemo, pa... A smo ali nismo izklopili plin, takrat stvari postanejo zelo nevarne. Ampak da ne mislite, to se ne dogaja samo 70-letnikom. Mi tudi, ko smo se ukvarjali s projektom, kako ohraniti možgane, to nismo počeli zaradi, ne vem, 90-letne stare mame, ampak zato, ker meni vsak dan pišejo maile 30-letniki, ki povejo, da če ne bi imeli mobitela, tablice, telefona, da jih spomni, kaj kupiti, kom je zavoščiti, kom imam sastanek, kaj je naslednja stvar, ki je za narediti, da bi bili izgubljeni. Zdaj si predstavite našo kulturo, ki bi izklopil nekdo elektriko za neki časa. Ja, zagotovo bi morali servisirati te naše možgane. Ker me je kar malo špikal pri srcu, ker si začela govoriti, ker jaz včasih, no, sploh, če grem iz avta in se po telefonu pogovarjam, pozabim, kje sem parkirala. In tudi približno se mi ne zdi, kje je že to bilo. Skratka, se dogajajo take zadeve. Tudi če pomislim, koliko sem vedela včasih telefonskih številk na pamet, danes 3 mogoče. No, tako je. Ne moremo kriviti spomin za nekaj, kar se sploh nismo zapomnili. Torej, če ti nisi niti sprocesirala informacijo, tukaj sem parkirala, potem si jo ne moreš zapomniti. Okay. Ali ne vem, ena oseba ti reče ime in ti rečeš, nisem se zapomnil. Dejansko nisi niti slišal. Okay. Torej, podatki, ki so izveneli, še preden smo jih upisali, so eno. Večji problem je, ko mi zares upišemo neki podatek v spominsko enoto, pa nekje zgine, pa ga ne znamo najti. Ampak na srečo, pravim, dolge velja, da se možgane ne da obnavljati, da kar je zgubljeno, je zavedno zgubljeno, da lahko samo nekako bremzamo to spuščanje po toboganu. Ampak ni res, se da. Se da. Dobra novica je, se da. Se da. Jej! Zdaj pa, katero tabletko moramo pojesti, pa ali bo delovala v 3 urah?
Zdaj pa pride slaba novica. Že farmacija dviga roke od tega, ukinjajo se razno razni raziskovalni oddelki, ki so probali iskati recimo čudežno zdravilo, ki bo zavrlo amiloidni plak. Vse bolj ugotavljajo, da ne obstaja tako imenovani silver bullet, to kar rečemo srebrni metak, s katerim pokončaš vampirja, ki ti pije možgane, ga ni. To je slaba novica. Torej, tisti, ki iščejo čarobno tabletko, verjetno jo ne bodo dočakali. Dobra novica je, obstaja ogroman, res, vsak dan vse bolj zajetni dosije ljudi, ki so recimo pred 2 leti imeli zelo slabo klinično sliko in danes imajo več možganov in bolj funkcionalne možgane kot 2 leti nazaj. Kaj in to ne pri enem zdravniku, res obstajajo številne klinike, biološka medicina, integrativna medicina, funkcionalna medicina, zdaj tega veliko nastaja, ampak kaj me skupno, ne iščejo čarobno tabletko, ampak odpravljajo vzroke in uvajajo totalno druge protokole, kako naj človek funkcionira, da se potem možgani obnovijo. Ko rečem protokol, to ni simpel stvar. To pomeni, da je treba nekaj spremeniti od higiene spanja, hidracije, hrane, gibanja, urediti hormonska ravnovesja, ustaviti vnetja, ampak rezultat tega je, da še ljudje, ki so imeli dobesedno na posnetkih, na skenih luknje pri hipokampusu, danes imajo tam nove celice. Torej da se, ampak garat bo treba. Možgani torej ne obupajo nad nami, mi obupamo nad njimi. Ok, in tudi to lahko dejansko preprečimo. Ja, če zavihamo rokave in če smo pripravljeni res ene stvari spremeniti, niso pa vsi. Zato mi dve danes ne moremo reči, vsi bo zrihtali. Kdor bo zavihal rokave, kdo bo res pripravljen sistemsko nekaj spremeniti, bo v doglednem času videl vse več sprememb na boljše. Dogledni čas pa je? Statistika pravi, da se možgani v celoti obnovijo v 10 letih, ampak glede na to, da nič na tem ne delamo, je to še kar možno pospešiti. Torej, ti protokoli, te študije, ki so jih delali, pravijo, da zelo občutne spremembe se že zgodijo v 2 do 3 letih, če na tem delamo. V 2 do 3 letih? Ne morem reči, da bomo 100% imeli nekaj obnovljenega, ampak recimo opažajo, da zelo veliko število simptomov izveni, da se povečajo kognitivne sposobnosti. Če zaradi tega veš, kje si doma, mislim, da je v redu, pa tudi, če se sam... In kje si parkiral. Ja, to so konkretne zadeve. Ok, torej, protokol. Protokol je tisti, ki ga boš torej danes zaupala našim gledalcem. Še prej preverimo aktualne dogodke in se takoj vrnemo. Med tem časom pa hiter list papirja pa nekaj zapisati. Hiter! V večjih terminih v mesecu aprilu, ravno pravi čas, pa celostni tečaj zdravega hujšanja. Hujšanje je namreč lahko kar nevarno. Zato tečaj zdravega hujšanja, vitkanja, Zeleno Dimitrijevič, kar nekaj obiskov bo in tukaj se bomo naučili, kako spremeniti svoje življenje na bolje in kako se posloviti od odvečnih kilogramov na zdrav način. V mesecu maju vabljeni na poseben vikend za dušo na energijski točki v Strunjanu, ki pa bo tokrat namenjen duhovni rasti, spoznavanju sveta duš, mističnim tehnikam, še posebej za ženske. Število mest je zaradi vključenih seans, terapij in delavnic omejeno. Tokratni vikend za dušo torej precej mistično, ezoterično obarvan. V petek, 17. aprila, vabljeni na dolgo pričakovano predavanje o nezemljanih in drugih civilizacijah v Celju. Prijave so obvezne, pričakujemo namreč, da bo dogodek razprodan. Kako obnoviti skurjene možgane je današnja tematika v moji družbi, je torej Sanja Lončar, ki nam je obljubila protokol. In zdaj imamo pripravljeno vse, da slišimo, kako bomo zasijali. Mogoče obstaja veliko protokolov, zelo so si podobni. Jaz sem zelo vesela, da sicer mi nismo to imenovali protokol, ampak zelo se upadajo, kot da bi kazalo knjige o možganih našim bravo. Ampak recimo, če hočemo, da zveni bolj tako ameriško poznanstveno, temu rečejo shine protokol. Shine. Protokol, da zasijemo na novo. In te črke povejo, zakaj gre. Tisto S v shine je rezervirano za spanec. Spanec je ena od najpomembnejših stvari pri obnovi možganov. Ker možgani so sposobni izločiti zelo veliko snovi, ki delujejo kot neke vrste matičnih celic za obnovo, torej spodbujajo rast novih možganskih celic, ampak te se izločajo ali ko globoko spimo, ali ko uživamo v seksu,
ali ko uživamo v neki rekreaciji. Zdaj, problem je, v teh slednjih dveh ne moreš uživati toliko časa kot v spanju. Torej, v spanju je res produkcija tega BDNF največja in škoda zamuditi priložnost, da se naši možgani regenerirajo. Okay. Torej, bolj globok spanec, več dela pospravljalnega v možganih bomo naredili. Druga stvar je, da takrat, ko mi spimo, možgani so zelo podobni tej cvetači, zelo trdno so zabasani skupaj in če bi zdaj mi to hoteli oprati, mi ne moremo, tako kot ne opereš črvičke, dokar fiolo ne polomiš, je podobno z možgani, ko mi globoko zaspimo, se oni posušijo, zgubijo tretjino volumna, si predstavljaš, da bi recimo tretjina se skrčila, takrat se odprejo med prostorčki in takrat je res možno, da se možgani zelo lepo po noči očistijo in ne nastanejo vnetja. Vnetja so tisto, kar je tudi v Shine protokolu strašno pomembno, to je tisto I, inflammation. Tisto H, Shine, pa je vzpostavljanje hormonskega ravnovesja. Tukaj je verjetno kortizol, ne? Tačno. Več je kortizola, bolj nam bo najedalo možgane. Torej, ravno kortizol je, ja temu rečem, prasec, ki nam požre vse celice, ki so bile namenjene za obnovo naših neurotransmiterjev, živčeva in ostalega. Pacek. Torej, ne pustite kortizolu, da vam požre najbolj dragocene sestavine, ki jih mi rabimo za nekaj drugega. Takoj, ko zmanjšamo nivo stresa, bo obnova naših možganov potekala z večjo hitrostjo in obratno, večji je stres, bolj propadajo možgani. Kortizol je zelo pomembno spraviti v ravnovesje. No, potem pa imamo te vse oblike vnetij, kot sem povedala, niso samo zaradi umazanije v možganih, danes vnetje zaradi puščajočega črevesja, zaradi ne vem, nesaniranega stanja v ustih, paradentoz, mrtvih zob, razno raznih alergenov. Torej, sistemsko pospraviti in znižati ta faktor vnetja takoj prispeva k temu, da se vse moči usmerijo na živčevje. Imamo tudi N, to je nutrients. Kot sem že povedala, izstradali smo telo, ampak možgani so veliko bolj občutljivi. Torej, tudi izstradaš lahko, ne vem, kožo, ampak jo potem nahraniš. Ko pa enkrat izstradamo možgane, ko dolg ne dobivajo recimo omega-3, vitamini D, E, A, to je ključnega pomena, da imajo gradbeni material, s katerim se bodo obnavljali. Torej, res, pogledati je treba, zdaj pomlad prihaja, veliko divje rastlih rastlin bo na voljo, te so odlična zakladnica recimo teh snovi, ki pomagajo. Torej, če greva še enkrat, imava zdaj S, torej sva rekli spanje. Imamo H, hormonsko ravnovesje, tukaj govorimo predvsem o kortizolu, se kakršnokoli hormonsko neravnovesje imamo, ga moramo itak zmiriti z kortizolom začeti popravljati. In I imamo torej inflammation, torej vnetja kot takšna. Tukaj vidim celo poglavje, pravzaprav skoraj da na strani 119 knjige, kako ohraniti možgane, dejansko sami kurkumi, ki je super dejansko za mnogo zadev, predvsem pa za ta vnetja. In dajmo pogledati nekaj osnovnih informacij, ki smo jih v oddaji že slišali. Mnogi menijo, da je kurkuma najbolj zdravilna rastlina na svetu. V telesu deluje kot nadležna inšpektorca in preverja stanje vsake celice in jih popravlja svojim protivnetnim, antikancerogenim in antivirusnim sposobnostim. A osnovna težava kurkume je njena absorpcija, torej sposobnost usrkavanja v krvni obtok, zaradi katere je v terapevtske namene potrebno uživati zares velikih količinah. Dejstvo je, da na trgu najdete veliko dodatkov kurkume, ki obljubljajo mnogo, pri tem pa tudi ostane. Tudi tisti izdelki, ki obljubljajo visoko učinkovitost, ne navajajo, da gre za sintetične, nenaravne metode ujačevanja, kar pa je lahko škodljivo. Ne navajajo polnil in ne navajajo podjetja, kjer so bili izvlečki pridobljeni. Po mnenju znanstvenikov in na podlagi vseh kliničnih študij na svetu obstaja zgolj eden izvleček, ki je ravno zaradi ustreznih procesov najmočnejši bioaktivni kurkuminov izvleček na svetu. Proizvaja se v Indiji, standardizirani izvleček pa se imenuje Kurkogreen BCM 95. Po vseh dosedanjih raziskavah, in teh je bilo več kot 50, je BCM 95 edini ekstrakt kurkume, ki lahko poveča absorpcijo prostih metabolitov kurkumina za 600-700% in to brez sintetičnih postopkov na naraven način.
Odobren pa ima tudi patent za terapijo z Alzheimerjevo boleznjo. Ko izbirate prehransko dopolnilo kurkume, bodite torej pozorni, da gre za standardiziran izvleček BCM95, tako se boste izognili zavajanju in izdelkom, ki so potenciranje dosegli sintetiko, uporabljajo polnila, alergene, konzervanse in nimajo opravljen toksikoloških ter kliničnih študij. Kurkuma je zakon! Torej, toliko o vnetih in moči kurkume. Pri protokolu Shine smo, to je tisti protokol za skurjene možgane. Torej, S kot spanje, H kot hormonsko ravnovesje, I kot torej vnetja, N kot nutrienti. Kateri nutrienti so za skurjene možgane absolutno najbolj nujni? Če pogledamo naravo, ga takoj vidimo. Tisto, kar je narejeno po istem projektu kot naši možgani, so orehi. Nasploh, jedrca so odlična, orehi pa med njimi resnično najboljši, torej orehovo olje, uživanje semen. Najboljše so semena odpreti, torej pustiti jih, da nam jih med odpre. Prav v tej knjigi, ki jo imaš v rokah, je zelo velik receptov, ker ajurvedske recepture za pomlajevanje in obnovo možganov večinoma bazirajo na teh kombinacijah. Semena, oreščki, med, pa začimbe, ki so izjemno antioksidativne, da se ja to z začimbami ukvarjam. Ob tem pa so seveda tudi zelo pomembne beljakovine. Torej, kakovostne beljakovine, če možno rastlinske, to možgani z veseljem sprejmejo, pa rabijo dobršno mero vitamina D. Zdaj, ko se sonček začenja, ni boljšega, to je res najbolj naravno vitaminsko, prehransko dopolnilo, ampak izkoristiti tudi vse ostalo, kar je na to temo. Pa kaj pa B-vitamini? B-vitamini z ustci mislila. Aha! B-vitamini so zelo pomembni, da homocistein držimo na pravem mestu, da se hitreje obnavlja živčevje. To je res neverjetno. Z pozornostjo, ki posvetimo vitaminu B, zelo hitro poznamo, da celotno živčevje začne bolj delovati. Pa tudi istočasno umirimo kortizol pa stresne hormone, torej dva v enem. Super. Pa energija se dvigne, ker vitamini B res spodbujajo naš metabolizem energijski, tako da tri v enem. Predvsem B6 vidim, da ljudem primankuje. Ko gledam te analize, ki jih delamo, vidim, da B6 je zmeri zelo, zelo nizek pri večini ljudi. Še marsikaj drugega iz te skupine B, tako da pivski kvas, kvašena brezalkoholna piva, druge oblike, recimo tudi oblike prehranskih dopolnil, zelene zadeve imajo tega veliko. Seda. Odlično. Torej, protokol Shine in smo pri E. Pri zadnji še. E pa je? Exercise. Ja, to je moja šibka točka. Priznavam v eter. Vse naštudiram, ampak študiranje zahteva tudi, da si veliko več v prisilni drži in ugotavljajo, možgani rabijo največ kisika, vsaka prisilna drža in zapre pipco in dobesedno jih dušimo, torej brez redne prekrvavitve, brez pravega zraka, brez res dobre prevetritve možganov ne bomo mogli pospešiti njihovo obnovo. Zato je zelo pomembno, da razen vsega, kar so naši gledalci zapisali, vsega, kar bojo prebrali verjetno tudi v priročniku, da čim več migajo. Berte knjigo, ko hodite. Wow, evo, telovadba, telovadba in telovadba. Ja, zdaj nas bo sonček že izmamil ven. A, vsekakor. Hvala lepa, Sanja Lončar je bila v moji družbi in govorila je o knjigi Kako ohraniti možgane mimo grede, kjer smo tudi marsikaj počrpali in tale protokol, poglejte si ga še enkrat, torej Shine, zelo preprosto začne se torej s spanjem, s hormonskim ravnovesjem, z vnetji, z nutrienti in seveda, kot ste slišali, s telovadbo. Mi pa smo že kar nekaj časov nazaj za vas pripravili tudi brezplačni e-priročnik o spanju, na kakšen način, s kakšnimi naravnimi zadevami, poznavanju in temperature in tako naprej lahko zadevo izboljšate, tako da tudi ta e-priročnik lahko dobite, napišite na mail, pa vam ga bomo poslali.